Jutri je maraton, ljubljanski maraton. In prvič je, da grem na maraton na 21 km. Da nisem nič pripravljen, tako da ne vem točno za kaj grem, ampak ne, se bo fajn, ne, dogodek je super. Zdaj le šibam po poštevilke. Hello. Letos, ne, letos je pa tako, ne. Kaj je? Tele, 21. 21. Okay. Novembra. Si boš vzel čas. Sprejel boš izziv. A to imate prav, sem videl Zokir. Ja. Ja, on pride vsako leto, zdaj že vrsto let. Letos bo drugič. Drugi tradicionalni. Super, najlepša hvala. Šibamo na štart maratona, desetke so že mimo. Tako da, še pol ura. Igor bo pa čuval stvari. Do starta še 15-20 minut. Jaz še moram najti pa Mateja, da mi posodi GoPro-ja. Srečno! Super, the best! Veliko sreče! Kak? Laufam, laufam, sam preoblečem se, na 21 laufam, ja. Zdajle, imam zdrav. Če v tri pa snema, ne? Ja. Ok. 3, 2, 1! Štartamo! Moj brat, pravkar laufam. Jaz sem šel pa na kavico. Se snimo. Se snimo. Najboljša točka 5. kilometra je okrepčevalnica. Mandarine, banane, čokolada, imate čokolade kaj? Ok, je zdaj. Tak močnega, vse še v življenju nisem počutil. Klemen! Spomladi na maraton? Izenačil. Hvala pa bo najhitrej. Kenice smo premagali za dober kilometer. Zdaj ne prija počas cilj. Ampak smo jih. Je res so pet ljubljanskega maratona. Modro zeleni kombinaciji. Bo težko čakati. Bo roki. Bo težko čakati. 21 km. Ful, ej, ful, ful je bilo težko. A je bilo pametno iti laufat 21 km, brez da bi se kaj pretirano popravilo, oziroma sploh brez priprave, ni bilo, ne.
Zdaj, ne dopade se mi, da sem v ful slabi kondiciji trenutno in to se mora spremeniti in se bo. In ker sem bolj ciljno usmerjen človek, sem se že zdaj prijavil na en maraton, ki bo spomladi in se začnem že naslednji teden pripravljati pri Klemnovi tekaški skupini. Klemen je en tekaški trener, bom pustil link v spodi, če hoče kdo malo pogledati. In to je to, naslednji teden začnemo spomladi maraton, prav 42. In bomo videli.